Pozdravljeni, dobrodošli v šoli za vlagatelje tveganega kapitala. Sem Marja Milič in skupaj z vami bom raziskovala svet investiranja v zagonska podjetja. Marsikdo se sprašuje, kako postati investitor, iskati prave priložnosti, kakšne so tveganja, kakšni so donosi, koliko kapitala je sploh potrebnega, pa tudi koliko znanja. Odgovore, praktične rešitve in dragocene lekcije boste od izkušenih vlagateljev in strokovnjakov dobili na brezplačni šoli za vlagatelje tveganega kapitala, ki se bo odvila online od 2. novembra do 3. decembra. Šola za vlagatelje je namenjena vsem tistim, ki želijo vstopiti v čevlje investitorja tveganega kapitala. S tovrstno investicijo se lahko občutno poveča možnost za lepo oplemenitenje naložbe, toda pozor, hkrati tudi prinaša tveganja, ki jih je potrebno najprej prepoznati, potem pa tudi obvladovati. Statistika namreč kaže, da kar 80% zagonskih podjetij ne doseže svojega cilja in prej ugasnejo. Zato preden se podate na pot investitorja v startupe, obiščite brezplačno šolo za vlagatelje tveganega kapitala in se opremite z znanjem. Šolo izvaja ABC Accelerator v sodelovanju s South Central Ventures, financira pa jo Slovenski podjetniški sklad v sklopu Startup Plus programa. Nekaj angelskih investitorjev boste spoznali tudi v posebni seriji epizod Šola za vlagatelje, ki jih pripravljamo za vas. Z njimi se bomo pogovarjali o izzivih, s katerimi se soočajo pri tovrstnem investiranju. Zanimivo bo, zato nas poslušajte oziroma gledajte. O investiranju v zagonska podjetja se bom pogovarjala z izkušenim serijskim podjetnikom in investitorjem Aljošo Domijanom, ki je med drugim tudi partner v podjetju Gambit Trade, ki upravlja eno največjih slovenskih spletnih trgovin 1a.com. Aljoša je tudi lastnik in direktor podjetja Aguatera, ki deluje na področju vsebinskega marketinga, je predsednik organizacije G plus Quant, ki povezuje investitorje ter startup podjetja, svoje znanje in izkušnje pa deli tudi kot aktiven mentor v ABC pospeševalniku. Zdravo, Aljoša. Živjo. Sem vse povedala ali bi mogoče še kaj dodal? Še preveč si povedala. Še preveč. Jaz mislim, da so najboljše lekcije tiste, ki jih dobimo iz prakse, in glede na tvoje bogate izkušnje moram priznati, da se kar veselim današnjega pogovora. Na LinkedInu pa sem prebrala, da si se tudi ti malce pripravljal na najin pogovor. Zapisal si, da je formula za uspešno investiranje v startupe: investiraj v ljudi in ne poslovno idejo. Moje vprašanje pa je, ali je to res dovolj in kako kot vlagatelj prepoznati ta potencial v ljudeh? Ja, lahko si predstavljaš, da ta današnji pogovor ni prvi na to temo. Precej ljudi me je spraševalo, kako priti do te formule, izbrati pravo podjetje, v katerega boš investiral, ne. In ja, moja formula je bila vedno, najprej moraš poskrbeti, da se ukvarjaš z nečem, kar tudi sam razumeš. Recimo, moje zlato pravilo je, da v medicino zagotovo ne vložim, ne, ker tam se vedno počutiš, da boš svet rešil, ko ti predstavijo, kaj vse oni delajo in kako, ampak seveda, ne, ker nič ne znaš o tem, ti marsikaj izgleda izredno lepo, ne, kako boš rešil problem z antibiotiki ali pa ne vem, s zgodnjim odkrivanjem srčne kapi ali kaj takega, ampak seveda v to ne grem. Potem sem vedno začel gledati tudi ljudi, kakšna je ekipa in tako dalje. Torej tako, sem imel neko formulo, ampak ja, res ta vikend, ko sem se malo začel razmišljati o današnjem pogovoru, sem rekel, kaj sem se sploh naučil, ne, v zadnjih letih, ker tako bom rekel, ta COVID, te zadnje 2 leti, ne, jaz pravim, da sem se naučil toliko, kolikor skoraj v celem življenju prej. Vse se je izredno hitro dogajalo. In tako je bil en tak vikend za malo povleči po črto. In potem sem res ugotovil, da v bistvu vlagaš v ljudi, ne. Se pravi, bolj je pomembno, kakšen je človek oziroma ekipa, v katero vlagaš, a res imajo znanja, a so sposobni, da
si nekako približno sposoben oceniti, a bodo zdržali vse, kar jih čaka, pa niti ne pričakujejo. Ne. Medtem ko poslovne ideje, ki so kakšni imeli, ja, pol sem seveda vložil nekaj, ki je bilo meni všeč, pa se mi je zdelo super, pa in ah. Ampak ja, če niso bili ljudje taki res super neverjetni, potem enostavno se ne izide. No. Včasih so pa celo ljudje dobri, vsaj nadpovprečno dobri, ampak pač trg pokaže, da je tista ideja meni bila všeč, nobenemu drugemu pa ni. Ne. Tako da zdaj na koncu pravim, zdaj gledam samo še ljudje. In kakšne so karakteristike teh ljudi? Kaj morajo imeti v sebi? Neko strast, nek passion? Mislim, ja, definitivno je to passion, ne, to prav moraš videti, da so zaljubljeni v tisto svojo idejo, bi jaz rekel, da so pripravljeni vse za to narediti. Druga lastnost pa je, da so vztrajni, zdržljivi, da enostavno ne odnehajo, ker pravzaprav, ja, sej to je en biznis, kjer na koncu govorimo o enorogih, ne, tako da lahko rečemo, da smo malo v pravljicah. In v resnici startup vedno pride v neko točko, ko vse izgleda črno, ni denarja, vse je katastrofa, in če gre ekipa čez to in preživi, potem dejansko gre naprej. Imel sem recimo enega, ki je tako v San Franciscu preživel 3 mesece, pa mislim, da ni imel več kot $300, na primer. To je, ne, in ja, danes je uspešen, ne, tako da ni odnehal, ne, marsikdo je prišel tja $100,000, pa pol nekaj ni šlo, pa seveda tam denar hitro porabiš, če ga imaš, ne. Pa so se pol čez pol leta vrnili, ja, ni šlo. Ne. Ni, ta je recimo vztrajal in mu je ratalo. No. Mu je ratalo. A greva se vrniti malo v preteklost in nam lahko razkriješ, kako se je v bistvu začela sploh tvoja pot angelskega investitorja, ter zakaj si se v bistvu odločil za to vrstno investiranje? Ja, moj prvi razlog je pravzaprav izhajal iz potrebe NAA in pač moje firme. Ker ja, spletno trgovino se pravzaprav ukvarjam zdaj že več kot 20 let, ne. Začeli smo leta 1999 in vse to se strašno širi, ne. Se pravi, rečeš, aha, ne vem, Google. Ja, Google je bil 20 let nazaj zelo simpel zadeva. In vse, karkoli počnemo, se je vse tako razširilo, da ugotoviš, da pravzaprav ne morem več v svoji firmi imeti ekipe, ki zna vse. In zato sem začel razmišljati, kako bi se povezal z novimi, kako bi v bistvu med prvimi recimo našel nekaj novega. Ne? Tako kot sem recimo leta 1999 pravzaprav prvi v neki širši regiji začel z spletno trgovino, sem danes rekel, zdaj pa jaz moram spet najti neke nove, ki bodo prvi prišli pa omogočili, da bom z NAA poskusil tudi jaz nekaj novega. In to so seveda startupi, take ljudi ne moreš zaposliti, ne. Tako da sem se potem odločil, da jih preko startup scene začnem iskati, investirati v njih in najdem kaj, ja, eno je pač tisti dobiček, ne, da recimo, če najdeš kakšno uspešno zgodbo, drugo je, da lahko razvijam NAA, se pravi, da prihaja novo znanje bolj hitro v firmo. Ja, v koliko naložbah si pa trenutno investiran kot vlagatelj? Trenutno sem šel po moje 9, 10, bil sem pa na 18. No. Madonna. A lahko mogoče razkriješ, katere so to naložbe? Pa saj jih imam na spletni strani, ne. Mislim, tiste, ki so nekako najbolj, vsaj pričakujem, da bodo exiti najboljši, to je
recimo Sinvaro, to je ena avstrijska firma, potem ki se ukvarja imajo super aplikacijo za povezovati uporabnike in podjetja za oskrbo z vodo. No, se pravi, in so se že zelo razširili, praktično pokrivajo celo Avstrijo, so že v Nemčiji. Mislim, imajo res lepo rešitev, ki jo ljudje lepo sprejmejo, in čeprav izgleda en takšen tradicionalen biznis, so uspeli to startup zgodbo tja pripeljati. Potem sem investiral v eno nizozemsko firmo Ulu, ki se ukvarja z softverjem in rešitvami za upravljanje kako bi rekel, ne floto, no, recimo za recimo leasing hiše, ki oddajajo avtomobile v najem, da lažje kontrolirajo vse avtomobile, kaj se z njimi dogaja, ali so potrebni servisa ali ne, kje so in tako dalje. Ali pa za rent-a-car podjetja, se pa tiste, ki oddajajo avtomobile. Se pa splača tudi imeti kakšnemu uporabniku, ne nazadnje ni drago, ne vem, mislim, da pride nekaj več kot 100 evrov na leto, in v bistvu vedno veš, kje je tvoj avto. Torej, če ti ga ukradejo, pravzaprav vsaj veš, mislim, imaš večjo šanso, da ga najdeš, če si seveda dovolj hiter. Potem sem šel v eno slovensko firmo, ki se ukvarja z softverjem za upravljanje hotelov. Ti so imeli zdaj v času covida, sicer so malo dol padli, ne? Ampak ja, so znali to izkoristiti, no, to je tisto, ko pravim, ljudje, ne. Kriza je bila, hoteli so se zaprli, promet jim je padel, ampak so našli nove rešitve, kaj lahko ponudijo gostincem, se pravi hotelirjem, no. In to se jim zdaj obrestuje, tako da zdaj, ko so se začeli hoteli odpirati, in gre krasno. Vložil sem tudi v eno podjetje Hyperion, ki dela v Angliji, ki dela igrice. To je ena skupina mladih, eno igro so naredili, tisto je že kar uspešna. Tako da, ja, vložil sem nenazadnje tudi v ABC pospeševalnik, sem pač eden od partnerjev. Tako da, ja, to so recimo take zanimive naložbe, mogoče ta trenutek, ki mi prve padejo na pamet. Zdaj, marsikateri vlagatelj se na tem mestu sprašuje, kakšni vložki so potrebni za to, da sploh vstopiš kot angelski investitor v takšne naložbe. Lahko mogoče to razkriješ? Ja, zdaj tako je. Za one, ki so ali pa smo, tudi sam sem včasih tak, bolj previdni, lahko greš v neko naložbo skupaj s partnerji, recimo. In potem mogoče dovolj tudi samo 5.000 evrov, ne. 10 ljudi zbere, vsak da 5.000 evrov, skupaj 50.000 evrov, in to je nekemu startupu v zelo zgodnji fazi predstavlja ogromno denarja. Tako da lahko greš tako, ne, drugače pa seveda tisti naslednji korak pa je pol tam okrog 50.000, ne, za manj se skoraj ne da danes premakniti z mesta. Gre pa naprej, no, mislim, ta svet startupov ima te stvari zelo razdelane, ne, tako recimo angeli, težko, da gremo več kot 100-150.000 evrov, pa še to v malo kasnejši fazi, ko imajo že startupi produkt, ko so že mogoče malce na trgu, sicer ne delajo plusa, ampak že funkcionirajo. In potem pol prideš, ne, do tistega, kakor je Zuckerberg s Facebookom, ne, da ti dajo milijarde, tako počasi v nekaj korakih. V le nekaj korakih do milijarde. Ja, saj jih ne more biti dosti, ne, pol prideš, ne vem, naslednji korak so ti fondi, ki dajejo po ene 200, 300 do 500.000 evrov, potem so tam 1 milijon do 2 milijona, 5 plus, 10 plus. Pol si pa že hitro na visokih cifrah, ne, ko se pokaže, da si sposoben z nekim takim vložkom
uspeti recimo na nemškem trgu, potem seveda greš recimo na svetovni trg in se ti vložki podeseterijo, če ne še kaj več, ne, in tako da ja, to je pa potem za one velike igralce, ne, za velike fonde, ki imajo pravzaprav na voljo po nekaj milijard evrov, da lahko igrajo. Ampak v resnici, če tako pogledaš, je to za en startup, ki je res uspešen, v cirka 10 letih pride iz teh vložkov po 100-200 tisoč evrov do recimo milijarde. To je 7-8 korakov. No. Recimo kot vlagatelj, kakšne donose v bistvu ti pričakuješ od teh investicij? Tako, ne, če bi samo donos računal, verjetno ne bi niti vlagal, ker ja, tukaj je tako malo matematike, nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo, se pravi angeli. Jaz pravim tako, ne, ko v nekoga investiram, jaz pričakujem, ne vem, da se bo zadeva prinesla 20 do 30krat več denarja. To je tako malo mučno, potem ko se pogovarjaš z startupi, ne, koliko se oni cenijo in kako, in pol oni vidijo tisti tvoj strašen zaslužek. Ampak po drugi strani pa jaz vem, da jih veliko odpade, ne, in tukaj si nima smisla zatiskati oči, da je kdorkoli zna tako odlično izbirati, da bo samo unikorne najdel. Ni, lahko še tako gledaš, v življenju se potem v nekaj naslednjih letih zgodi marsikaj in potem hitro ugotoviš, da je to precej manjši donos. Tako da kalkulacija, ki jo delam, je, da pravzaprav mi lahko, da moram biti uspešen že, če jih 9 od 10 propade, ne? Se pravi, da samo eden uspe. Pravi, na koncu je to donos 2 do 3 krat, na primer. Se pravi, ključno je, da imaš razpršeno košarico tovrstnih naložb, da ne staviš vse na enega konja, predvidevam, ne? Pri meni ja, ne, zato. Oni, ki so kasnejši pol, ki so že visi, ki vlagajo veliko, tisto je že resen biznis, s tem rečem. Tam startup, to je tako, pride ena faza startupa, ko mora iti ven iz te zgodbe, da mu verjameš kot človeku, da on sam tam nekaj obljublja, ne, saj nič nima, ne, saj ima eno idejo, nek poslovni načrt, tisti boš, da ne bereš, ker tisti je edina stvar, ki veš, da se ne bo zgodila, ne, karkoli je not napisal. Tako da to je vse tako, ne, zelo rizično, ampak ja, tako, jaz temu rečem tudi zabavno, romantično, tako, meni je fancy, tako, rajši sem angel, kot pa nekdo, ki bi pol upravljal z skladom z 3-4 milijardami. Ampak pol pride nek trenutek, ko je treba biti pa resen, ne? Ko pride oni, ki pa ne dajo tako lahko denarja od rok in moraš pokazati pravi poslovni načrt, prave rezultate in tako. In to je zdaj stvar angelov, damo nekaj denarja, pol pa peljemo naprej in jim pomagamo, da pridejo tako do resnega biznisa. Pravzaprav do one točke, zaradi katerih sploh ne bi šli v biznis, ko so vedno eni si mislijo, da bo cel life tako na easy. Ne? Ja, ampak vseeno, kako pa oceniš smiselnost naložbe? Zdaj si rekel, da zapreš tisti poslovni načrt in ga ne gledaš. Kako pa oceniš? Ja, oceniš enostavno, mislim, moja ocena vedno, se pravim, ali je vreden, ne, vedno probam si. Tako, jaz v svoji glavi imam neko sliko sveta čez 10 let, naprimer, ne, kaj bo. In potem si probaš zamisliti, da bodo ljudje to takrat potrebovali. In ti ljudje, ki danes vstopajo na trg, ne, ker pač oni, ki so starejši, verjetno ne bodo kupovali takih novih stvari, nove generacije pa bodo, ne, in pol si probaš zamisliti, kakšen bo svet čez 10 let, imam neko sliko, in pol vidim, če tale startup s tem svojim izdelkom ali pa rešitvijo paše v to zgodbo čez 10 let. Ne? In če se mi zdi, da je cool, ne, pol moraš samo še oceniti, da ti ljudje so res sposobni narediti, a so se res sposobni tako dati v to zgodbo, da bodo to tudi realizirali in seveda, če imajo dovolj znanja, da to naredijo. Ne? Koliko podjetnikov pa pride do tebe z željo, da jih finančno podpreš? Pa
Vprašaj, kaj? Ja, predvidevam, da jih je verjetno kar nekaj, ne? Verjetno je veliko podjetnikov. Tudi jaz dobivam cel kup nekih mailov, kako v bistvu do denarja za financiranje nekih poslovnih idej. Mislim, tega je ogromno. Zdaj bom rekel tako, ne, pravzaprav je startupov še najmanj, ne. Dobiš, ko ljudje vidijo ali pa slišijo, da si vlagatelj, pridejo z raznimi idejami, od tega, da bi vlagal, ne vem, da jim pomagaš kupiti konja, ke bo svetovni prvak, do odpiranja lokalov, do, ne vem, reševanja lakote na svetu, ne vem, čiščenja, vse. Pač ljudje imajo strašnih, idej, ki pravzaprav, niti niso startup zgodbe. Startupov pa je po moji oceni še vedno, premalo, tako da nisem ravno oblegan, no, več je onih drugih kot pa recimo startupov. Tako da je še prostor tukaj. Je še, sploh v Sloveniji, ne, ker jasno, en poljski startup bo vsaj tiste angele najprej iskal, na Poljskem. Sicer smo v Sloveniji dokaj dobro povezani z Italijo, tudi jaz osebno, pa s Hrvaško, tako s sosednjimi državami, tako da tukaj se da nekaj narediti, skupaj, se da recimo malo prestopiti to mejo, ampak ni pa ravno, pravilo, da bi recimo, angeli investirali izven svoje države. To jaz, da sem recimo investiral v avstrijsko firmo, oziroma jaz imam, ja, v avstrijsko, eno italijansko, mislim, imam celo nizozemsko, hrvaško, torej ja, jaz sem šel tudi izven Slovenije, ker pač Slovenija pravzaprav nima ravno dosti startupov, no. Smo majhni. Ja, kako pa je recimo v primeru, prej si omenil pač ta slovenski startup, ki se je znašel v težavah zaradi koronavirusa z aplikacijo za rezervacijo hotelov, če se prav spomnim. Ja. No, v glavnem, kako recimo, a se obračajo recimo te podjetniki tudi k angelom po kakšen nasvet? Ja, v začetku zagotovo, ne, sploh recimo prvo leto je tega po mojih izkušnjah, ogromno, ker si skoraj edini, ki se z njimi ukvarja. Zdaj, naloga angela je, da jih nekako postavi na noge, pa tudi pripelje do nekega naslednjega investitorja. Potem ponavadi tisti naslednji investitor je tisti, ki se malo več z njimi ukvarja. Tako da redki so, tako pol jih mogoče vidiš tako ene, dvakrat na leto. Včasih pa kdo pokliče, ne, glede na to, da imajo, če se z njimi dobro razumeš, pa da jim je jasno, kaj znaš, potem te pač za neki konkreten nasvet vprašajo. Nimaš pa tako več vsak teden ravno kontakta z njimi. Kako pa recimo, ko se odločaš za neko investicijo, kako v bistvu prepoznaš in mislim, to je konec koncev visoko tvegana naložba, ne? In kako v bistvu prepoznaš in obvladuješ vsa ta tveganja? Ti si zdaj trenutno investiran v 9 startupih, ne? Kako v bistvu zdaj vse to skupaj menedžiraš, ne? Vključno s svojim podjetjem, kar pomeni, da si v bistvu kar precej izpostavljen tveganju, ne? Pa ja, zdaj tvegam cel life, ne. Začel sem itak z nula. Tako da na koncu, pod nulo se pa tudi ne da iti, oziroma, pol itak, če greš pod nulo, ni treba nobenemu nič vrniti. Tako da, ja, ne vem, nisem se nikoli s tem obremenjeval. Nikoli se nisem s tem obremenjeval. Verjetno je to tudi pač, v mojem osebnem karakterju. Pač jaz grem naprej, no. Ko se za nekaj odločim, ja, tudi če pol vidiš, da si nekaj kiksnil, se ne sekiram, greš naprej, iščeš nove priložnosti. Mislim, to je way of life. Saj sem rekel, statistika je to, ne. 1 od 10 uspe, ne smeš se obremenjevati v tistem trenutku. To zagotovo ni posel za enega, ki bi pol recimo nakazal 50.000 evrov in bi se že naslednji zvečer, no, že tresel, a bo to uspelo ali ne bo, ne. Ker pol si lahko predstavljaš, da vložiš 20 krat 50.000 evrov
ja, pol sigurno ne spiš več, ne, če se sekiraš. Ni, to moraš tako pustiti. No. Je pa res, da moraš tudi, ne smeš investirati toliko, da si pač lahko ogrožen ti, tvoja družina, pač tvoj life. Ne. Se pravi, v startupe kot neko visoko rizično naložbo vlagam en del, vse ostalo je ne vem, nekaj pač tisto, kar ima družina, so neke nepremičnine, plus moja firma ni ravno rizična. No, tako, tam sem recimo bolj konzervativen. Zdaj, ko si omenil kikse, koliko pa je bilo teh kiksov v tvoji vlagateljski karieri? Pa glej, od teh recimo, ne, če smo začela, mislim, da z 18, pa da jih je zdaj 9, ne, se pravi 9 jih je ostalo, od teh 9 je bilo 7 kiksov, ne, 2 sta pa uspela. No, se to je pa kar to je boljše od statistike, To je povprečne boljše od statistike. statistike in tako je, od teh preostalih 9 jaz računam, da bo, ne vem, jih vsaj 5 uspelo, no, tako kot zdaj ta trenutek kaže, ne. Tako da, ja, v bistvu ni slabo, ne. Zdaj tukaj moram reči, da sem imel malo sreče z ABC-jem, ker, ABC je ekipa, ki, je, v bistvu sem nekatere spoznal ravno v ABC-ju, ne. Zdaj pa v ABC-ju imaš več časa, ker sem bil mentor in vse živo in potem, imaš več časa, da te startupe spoznavaš in ti je lažje oceniti, so sposobni te vztrajnosti, preboja in, pol je potem rezultat boljši, ne. A lahko mogoče izpostaviš napake, ki si jih naredil, tiste najbolj kritične napake, ki si jih naredil na svoji poti? Tako, ne, saj pravim, ja, zdaj ne bom šel glih v detajle, ampak prva napaka je, bila to, kar sem omenil že na začetku, da sem vložil v nekaj, kar se meni tehnološko in tako zdelo fajn in zanimivo za kupce. V resnici je bila pa to mogoče tako, neka moja želja, da bi bilo to fajn imeti, narediti, nisem pa šel dovolj gledati, a ta stvar, ker mi je bila zadeva všeč, ne, nisem šel gledati dovolj, kako paše naprej. Druga napaka je že ocenjevanje ljudi. To se naučiš ogromno. Največja težava je, kako oceniti ekipo. Recimo, na koncu koncev za en dober startup, ni dovolj en človek. Saj mi imamo, če pogledamo te najbogatejše, ne, Jeff Bezos, Zuckerberg, in tako dalje, imamo vedno enega človeka, ampak tako, če malo pobrskamo nazaj, ugotovimo, da na začetku pravzaprav nihče od njih ni bil sam. Vsak je imel neke partnerje. In zdaj, kje se skriva hakelc, ne? Ti spoznaš ljudi, ki nimajo nič denarja in so super frendi in, pol pa pride čez nekaj časa neki denar in, recimo en od njih, ki niti ni ta glavni, ne, enostavno se mu ne da več delati, ne. Si reče: "Saj jaz sem svoje naredil, jaz sem lastnik, ne vem, četrtine," pol se vse razsuje, ne, ker pol tudi oni ostali izgubijo. Se pravi, ena huda napaka je bila vedno, mislim, taka hujših napak, ki sem delal, je, da nisem ocenil res do konca teh razmerij znotraj, skupine. Ljudi, jaz nisem naredil napak, so jih pa drugi, ne, pa lahko tako povem, da, vsak recimo v kakšen zakonski par ali pa tudi nezakonski, ne, se pravi par investiral, to je vse šlo k vragu čez par let. Pa tudi znotraj družine, če je bilo preveč članov ene družine, recimo, da sta bila brat in sestra, pa tudi če sta bila še dva zraven, to neizbežno je pripeljalo do konfliktov. Tako da zdaj sva spet tako bolj pri ljudeh, ne.
tako da ja, jaz zdaj pravim, danes zdaj so prvi ljudje, pol pa pogledaš, ali delajo nekaj, kar je kul, ne, ampak tam moraš spet se zavedati, da investiraš v nekaj, kar sam razumeš, ali pa lahko nekaj narediš, no, se pravi. Jaz imam pač določeno izobrazbo, določene izkušnje in zdaj gledam zadnja 2 leti samo še na e-commerce, ne. Prej sem še šel kam malo drugam, ne, saj si videla, kaj sem ti povedal. Ampak danes ne bi šel več ven iz tega, zato ker je enostavno preveč rizično. Tako kot sem rekel, da ne bi šel v medicino, ne bi šel v fintech, zato ker kje sem jaz fintech, ne? Mislim, o tem, kaj bo uspelo v fintechu, odločajo firme, ki imajo milijarde, ne? Kaj bodo res uporabljale banke, katere sisteme, ne gre toliko za to, da kaj se ponuja, da si prišel z nečim lepim, zanimivim na trg, ampak ali je bilo všeč tistim, ki v tisti branži, ki to rabi, potem odločajo o naslednjih investicijah. Ker na koncu, če hočeš postati milijardna firma, rabiš dejansko tudi milijarde investicij. Zdaj, številni posamezniki, pa tudi podjetniki, ki imajo pač ta hip presežna sredstva, razmišljajo, da bi v tem okolju, ko smo priča premoženjskim balonom na praktično vseh naložbenih razredih, da bi investirali v startupe. Daj povej, kaj bi jim svetoval, kako v bistvu, kaj je tisti prvi korak, ki bi jim svetoval, kako ne pristopijo k tovrstnemu investiranju? V tem balonu je zdaj prišlo tudi do tega, da ima Evropska unija in tudi Slovenija ogromno denarja. Tako da daje povratna oziroma nepovratna sredstva in startupu, ki vsaj malo miga in nekaj malega pokaže, ni težko dobiti najprej 20.000 evrov, potem enih 70.000 evrov, pa tudi ne 200.000 evrov. Tako da pravzaprav je treba začeti gledati startupe, ki so že ta denar nekako dobili, nekaj naredili. Kar pomeni, da jaz bi svetoval, da recimo se taki, da se pač oglasijo ali pa obrnejo na recimo te, ki investirajo, se pravi Slovenski podjetniški sklad, da pogledajo, kateri so startupi, ki rabijo denar za naslednje runde, ali pa recimo, da se obrnejo na ABC pospeševalnik, ki je pravzaprav itak edini v tej regiji z nekaj 10, da ne rečem 100 startupi. Dobro, niso vsi najboljši, ne, ampak nekaj je dobrih. Tako da pogledaš, kaj je tam na voljo in rajši investiraš nekaj več, pa je manj rizično, ne, se pravi nekaj, kar je že biznis in tako dalje. Tako da obstaja tudi kar nekaj spletnih strani, kjer se da dobiti informacije, ampak ja, to je pravzaprav industrija že za svojimi zakonitostmi in če ima nekdo res viške, no, bi danes svetoval, da rajš vstopi v kasnejših fazah, ne ravno kot angel. Mislim, da sva več ali manj vse povedala. A bi mogoče še kaj dodal za zaključek? Glej, mislim, investiranje v startupe, jaz gledam tako, ne, praviš o balonu, balon je bil tudi, ko sem jaz imel 5 let, ne, pa danes je samo še večji. Po vsaki krizi je še večji, ne. Jaz mislim, da pri startupih in sploh v teh zgodbah gre za vseeno, da to niso ravno baloni, ne, ja, z finančnega stališča lahko pač ti sigurno pričakuješ nek padec vrednosti, ne, ampak ta padec ne bo padec za 99%, ne, ja, neki vlagatelji bodo izgubili. Dejstvo je, da je treba upoštevati, da je svet vse večji, da, ne vem, Kitajci so vse bogatejši, trošijo čedalje več denarja, enako je v Indiji. Ta COVID je omogočil, da je kar nekaj ljudi obogatelo, biznis laufa bolj kot še kdajkoli poprej. Tako da jaz tako pravim, ne, danes se mi pogovarjamo o milijardi ali pa 2 milijardah novih kupcev, ne, zaradi katerih je potem zmanjkuje robe, materijala in vsega živega in se skupaj draži. Po drugi strani pa ravno ti startupi in tako
so začeli delati stvari, ne, nastajajo nove stvari, na trgu je čedalje več stvari, ki jih ti lahko kupiš, ne. In pol seveda rabiš denar, ne. Če nimaš denarja, ne moreš kupiti. Ampak to, kar danes eni ne predstavljajo, da se to dogaja in da je to obvladljivo, mislim, da to ne drži. Enostavno moraš imeti malo feeling za velike številke, kaj pomeni te 2 milijarde ljudi, novih na trgu, kaj pomeni masa novih izdelkov, storitev. Na koncu koncev se pogovarjamo o digitalnih storitvah. Zdaj recimo že, midva bo naslednje leto bova sigurno oblečena že digitalno, ne. Zdaj sem že gledal te trgovine, ki se pojavljajo, sicer deluje samo na Instagramu, ampak sem prepričan, da bo delalo tudi na teh zadevah, da se pač oblečeš v digitalno. In tisto, kar te preseneti, je, da v bistvu so na voljo tudi obleke, ki stanejo nekaj tisoč evrov. Torej, večina je po nekaj 10 evrov. Zdaj si rečeš, wow, nekdo pa bo dal 3-4 tisoč dolarjev za slikco obleke, ki potem na tebi izgleda na Instagramu. Ja, nekdo bo, ne, tisti, ki ima, bo ta denar dal, ne. Tako da, če tako pogledamo, ne, kaj vse bomo morali zdaj še kupovati, kaj vse bomo trošili in vse, pol tisti balon niti ni tako hud, ne. Sem se 2 tedna nazaj s Hrvati pogovarjal, ki so isto vprašanje mi postavili, sem rekel, veste kaj, vi rajši razmišljajte o tem, da ste že letos imeli vse prebukirano, tam pa čaka vsaj milijarda novih turistov, tako da vi začnite rajši nove otoke graditi, ker vi imate otokov premalo. Ne vem, enostavno prostora za investicije je toliko, zato da se bomo mi vsi ljudje na tem svetu imeli fajn, da mene ni ravno strah, da je to taka inflacija, pa da bo vse počlo. Ne, jaz mislim, da bo svet precej lepši, bogatejši, boljši. In ja, to stane in zato rabiš več denarja in fajn je, da je, no. Rajši vidim, da je, kakor da ga ni, no. Zdaj, ko si to omenil, se mi zdi, da nekako si lepo zaključil z uvodno mislijo, da je treba v bistvu 10 let vnaprej gledati in razmišljati o prihodnosti z vidika vlagatelja, a ne? Ja, za jutri sigurno ne. Ti živce izgubiš, zato sem se nehal z delnicami ukvarjati, ker sem pol 3-krat na dan nekaj kupoval pa prodajal, ker nisem zdržal, ne. Tako da nisem imel živce, pri startupih sem pa bolj miren. Ja, delnice so tudi namenjene za dolgoročno vlaganje. Ja, tako kot, seveda. a ne. Tako da, najlepša hvala, Aljoša, za res super pogovor, za to, da si delil z nami bogate izkušnje, tako da iskrena hvala. Hvala, Marja, vedno se je fajn s tabo pogovarjati.